Na prenovljenem in urejenem delu Slovenske ulice v Murski Soboti so obiskovalci in mimoidoči lahko posedeli in popili kavo v repliki Plečnikove kavarne v Ljubljani. Turizem Ljubljana je v metropoli Prekmurja predstavil Ljubljano v malem. Več v predstavitvi skozi besedo in sliko Daniel Omerzel, Turizem Ljubljana. Ponovadi je tako, da vi pridete v Ljubljano, a ne? Danes smo pa rekli, nač, zdaj pa čas, da mi pridemo tudi v Mursko Soboto. To je vse skupaj v bistvu v sklopu promocijskih aktivnosti, ki jih izvajamo v po Sloveniji. Murska Sobota je ena izmed naših postojank, naslednje še sledijo v pomladnih mesecih. Z namenom smo pa prišli sem zato, da privabimo in povabimo občane Murske Sobote v Ljubljano. Svoj čas Bela Ljubljana je zaradi številnih zelenih površin postala Zelena Ljubljana, ki jo slikovitostjo arhitekture ter številnimi prireditvami uvršča med najlepša mesta v Evropi. Butični turizem Zelena Ljubljana, eno izmed priznanj je tudi Zelena prestolnica Evrope, ki smo jo prejeli v letu 2016. Letošnje leto je pa takšno, kot bom rekel, kar večinoma po svetu. Kar se same Ljubljane tiče, zaradi epidemije beležimo res visok padec prihodov in nočitev, tako da smo v bistvu v precej nezavidljivem položaju v Ljubljani. Na sorazmerno, majhnem in lično opremljenem prostoru so Ljubljančani predstavili tri znamenitosti Ljubljane. Ljubljana se danes tukaj predstavlja s tremi različnimi elementi. Imamo Ljubljanski grad, trenutno sediva v Plečnikovi kavarni, kjer so tudi Plečnikovi elementi in Plečnikova kava, ter pa tudi knjižnica pod kroščami, tukaj zraven naju, ki je pa tudi eden izmed zelo dobro sprejetih projektov, ki jih imamo v Ljubljani. Ljubljanski grad je že odnekdaj točka številka ena v Ljubljani, odkar se je, bom rekel, od leta 2006 začel ta pospešeni razvoj mesta, tako na področju infrastrukture in vseh posledično vseh prihodov turistov in nočitev, ne, zaradi tega, je tudi Ljubljanski grad doživel veliko sprememb, predvsem vsebinskih in pa tudi infrastrukturnih, tako da na Ljubljanskem gradu je možno doživeti mnogo stvari. Naj omenim samo recimo vzpenjačo, a ne, ki obratuje zdaj že mnogo let, potem razne grajske vsebine, od kulinaričnih do lutkovnega muzeja, grajskega stolpa in tako naprej, tako da grad res živi z mestom. A kjer sedaj sediva, to se pravi v Plečnikovi kavarni, na Plečnikovem stolu za Plečnikovo mizo, v bistvu je to replika po njegovih načrtih. Tudi ta dva stebra za mano sta v bistvu delo arhitekta Jožeta Plečnika. Seveda, Jože Plečnik je zelo velik arhitekt, a ne? In Ljubljana je polna njegovih del in na to smo tudi ponosni. Pa ne samo Ljubljana, kot vemo, je ustvarjal tudi na Dunaju, v Pragi in konec koncev tudi v Bogojini. A ne? Ljubljana se zelo razvija. Z vsemi pozitivnimi trendi in posledicami tega razvoja pride na nek način tudi stresa. Ne? In to je eden izmed projektov, s katerim želimo predvsem meščanom Ljubljane in obiskovalcem iz Slovenije ponuditi neke kotičke, neke momente, na kateri se lahko sprostijo. In eden izmed takih je tudi knjižnica pod krošnjami. Kot ste omenili, knjižnice so postavljene po Ljubljani, predvsem v parkih, tam, kjer je veliko zelenja, naravne sence, miru in tišine. Ne? Je pa koncept tak, da lahko vsakdo pride, se izbere knjigo po želji, jo v miru prebere, jo vrne nazaj in se odpravi naprej. Kljub upadu obiskovalcev in turistov pa Ljubljana ostaja še naprej po meri človeka, zahvaljujoč pestri ponudbi in številnim dogodkom skozi vse dni v letu. Nekaj malega naše prestolnice je bilo moč doživeti tudi v Murski Soboti skozi predstavitev poimenovano Ljubljana v malem.